Spoštovane poslušalke in poslušalci programa Ars in Radija Ognjišče. Iz cerkve svetega Nikolaja v Ankaranu bomo neposredno prenašali sveto mašo. Daroval jo bo župnik Franc Šenk, pel bo pevski zbor župnije Ankaran pod vodstvom zborovodkinje in organistke profesorice doktorice Bogdane Borota. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Dragi bratje in sestre, spoštovani poslušalci pri radijskih sprejemnikih. V knjigi Modrosti je zapisana hvalnica Božji dobroti. Kaj ti ljubiš vse, kar je. Nič od tega, kar si naredil, ne preziraš. Saj tega, kar bi sovražil, ne bi bil ustvaril. In kako bi kaj moglo obstajati, če ti ne bi hotel? In kako bi se moglo ohraniti, če sar ti ne bi poklical v bivanje? Toda ti prizanašaš vsem stvarem, ker so tvoje, Gospod, ki ljubiš življenje. Naš odrešenik Jezus Kristus je uničil smrt in razsvetlil življenje in nesmrtnost po evangeliju. Zahvaljujemo se Bogu za njegovo naklonjenost do nas in se zbiramo ob Jezusovem oltarju, da nas razsvetli in okrepi za pot življenja. Danes bomo v naše občestvo sprejeli novega kristjana, ki bo s svetim krstom postal Božji otrok. Zato vas, starši, vprašam, kako je ime vašemu otroku? In kaj želite od Božje cerkve za Julijana? Dragi starši, vi želite, da bi vaš otrok prejel sveti krst. Ali se zavedate dolžnosti, ki jo sprejemate, da ga boste vzgajali v veri, da bo spolnjeval Božje zapovedi in bo ljubil Boga in svojega bližnjega, kakor nas je učil Jezus Kristus? Dragi boter, ali ste pripravljeni pomagati staršem tega otroka pri izpolnjevanju njihovih dolžnosti? Julijan, krščansko občestvo te sprejema z velikim veseljem. V imenu tega občestva te bom pokrižal z znamenjem našega odrešenika Jezusa Kristusa, za menoj pa te bodo pokrižali tudi tvoji starši in boter. Thank you.
Slava Bogu na višavah. Bog, Oče luči, svojo milostjo si nas pri krstu prerodil in smo postali otroci luči. Naj nikoli ne zablodimo v temo zmot, marveč vedno ostanemo v svetlobi resnice. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Ni povzročil smrti. Berilo iz knjige Modrosti. Bog ni naredil smrti, ne veseli se propada živega. Vse je namreč ustvaril za bivanje. Tudi zaradi rodovitnosti obstajajo bitja na svetu, v njih ni uničujočega strupa. In podzemlje nima na zemlji oblasti, saj je pravičnost vendar nesmrtna. Toda Bog je ustvaril človeka za neminljivost in ga naredil kot podobo lastnega lika. Smrt je stopila v svet po hudičevi nevoščljivosti, izkusijo pa jo tisti, ki so njegovi. Božja beseda. Oh,
iz drugega pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, kakor ste vse nad vse bogati v veri, besedi in spoznanju, vsakršni gorečnosti in naši ljubezni, ki ste je deležni, tako se izkažite tudi v radodarnosti. Saj vendar poznate milost našega Gospoda Jezusa Kristusa. Bogat je bil, pa je zaradi vas postal ubog, da bi vi obogateli po njegovem uboštvu. Ne gre namreč za to, da bi drugi dosegli olajšanje, vi pa bi živeli v stiski. Za enakost gre. V sedanjem času bo vaše obilje lajšalo njihovo pomankanje, da bo tudi njihovo obilje lajšalo vaše pomankanje. Tako bo prišlo do enakosti, kakor je pisano. Kdor je veliko nabral, ni imel preveč, in kdor malo, ni imel premalo. To je Božja beseda. Iz svetega evangelija po Marku. Ko se je tisti čas Jezus prepeljal s čolnom spet na drugo stran, se je zbrala pri njem velika množica. Bil je pri jezeru. Teda je prišel eden od predstojnikov vzhodnice, Jair po imenu. Ko ga je zagledal, je padel k njegovim nogam in ga zelo prosil, rekoč: Moja hčerka je v zadnjih zdihljajih. Pridi in položi roke na njo, da ozdravi in ostane pri življenju. In odšel je z njim. Za njim se je odpravila velika množica in pritiskala na njo. V njej je bila tudi žena, ki je že 12 let krvavela. Veliko je pretrpela od mnogih zdravnikov in porabila vse svoje premoženje, pa ji ni nič pomagalo, ampak je bilo z njo celo slabše. Slišala je za Jezusa. Med množico se mu je približala od zadaj in se dotaknila njegove obleke. Rekla je namreč: Tudi če se dotaknem le njegove obleke, bom rešena. In v hipu se ji je ustavila kri in v telesu je začutila, da je ozdravljena nadloge. Jezus je v sebi zaznal, da je šla moč iz njega. Obrnil se je v množici in rekel: Kdo se je dotaknil moje obleke? Njegovi učenci so mu govorili: Saj vidiš, kako množica pritiska nate, pa praviš, kdo se me je dotaknil. Oziral se je okrog, da bi videl tisto, ki je to storila. Ker je žena vedela, kaj se je z njo zgodilo, je vsa preplašena trepetaje pristopila, se vrgla preden in mu povedala vso resnico. On pa ji je rekel: Hči, tvoja vera te je rešila. Pojdi v miru in bodi ozdravljena svoje nadloge. Ko je še govoril, so prišli od predstojnikove hiše in rekli Jairu: Tvoja hči je umrla, kaj še nadleguješ učitelja? Jezus je slišal od strani, kaj so rekli, in je dejal predstojniku vzhodnice: Ne boj se, samo veruj.
in nikomur ni dovolil, da bi šel z njim, razen Petru, Jakobu in Janezu, Jakobovemu bratu. Ko so prišli pred predstojnikovo hišo, je videl vrvež in ljudi, ki so jo kali in zelo žalovali. Vstopil je in jim rekel, kaj se razburjate in jokate? Deklica ni umrla, ampak spi. In posmehovali so se mu. On pa je vse odslovil in vzel s seboj očeta in mater deklice ter tiste, ki so bili z njim in stopil tja, kjer je bila deklica. Prijel jo je za roko in ji rekel, talita kum, kar pomeni, deklica, rečem ti, vstani. Deklica je takoj vstala in hodila. Imela je namreč 12 let. Od začudenja so bili vsi iz sebe. On pa jim je strogo naročil, naj tega nihče ne izve in je velel, naj ji dajo jesti. To je Kristusov evangelij. Dragi bratje in sestre, prisostvujemo dejanju vere, ko bo naš Julijan prejel zakrament svetega krsta. In tudi v tem današnjem evangeljskem odlomku je v ospredju vera. Pravi Jezus ženi, tvoja vera te je rešila. In očetu, deklice, ne boj se, samo veruj. Bolna žena se odloči storiti, kar ji nakazuje srce. Dotakne se Jezusa, veruje v življenje. Oče deklice gre ven in poišče pomoč. Ne sedi doma in tarna. Je oče, ki zna čakati, postavi se v vrsto, čaka na Jezusa v čas. In to kaže na situacijo v življenju, ki se zdijo dokončni, toda če smo z Jezusom, upanje nikoli ne ugasne. In Bog, gospodar življenja, je tisti, ki po Jezusu odrešeniku daje luč življenja. Jezus nam razlaga, vi ste luč sveta, mesto, ki stoji na gori, se ne more skriti. Svetilke tudi ne prižigajo in ne postavljajo pod mernik, temveč na svetilnik, da sveti vsem, ki so v hiši. Tako naj sveti vaša luč pred ljudmi, da bodo videli vaša dobra dela in slavili vašega očeta, ki je v nebesih. Jezus je ostal od mrtvih, skupaj z njim tudi mi ustajamo na njegovo besedo. V Jezusovem imenu smo namreč krščeni, skozi življenje hodimo skupaj z njim, imamo časten poklic, da pričujemo za Jezusa tam, kjer smo, vsak po meri daru, kakor ga je prejel. Živimo telesno in Božje življenje kot Božji otroci, Jezusovi bratje in sestre. Drug za drugega molimo, med seboj si pomagamo. In imamo veliko razlogov za molitev za našega novokrščenca, ki bo danes prejel sveti krst, za naše družine, za 7 slovenskih novomašnikov, pa tudi za papeža, ki ga bomo prihodnji teden pozdravili v naši bližini, v Trstu. In seveda, povabljeni smo, da bi molili za vse potrebe sveta, še posebej za tiste ljudi, ki trpijo. Kot Božje ljudstvo vsak dan preprosto hodimo kot romari upanja. Iz polnosti ljubezni Jezusovega srca smo nagovorjeni tudi mi in Jezus tudi za nas poskrbi, da bi imeli jesti. In to njega samega, ko s svetim obhajilom postanemo del njega in z njim gremo v življenje. Na poti skozi življenje nas spremlja Božja Mati Marija. Priporočamo se tudi našim krstnim zavetnikom, danes pa še posebej na zadnji dan v mesecu svetniku vzgojitelju svetemu Janezu Bosku. Sedaj bomo izrekli svoje prošnje za potrebe sveta, za novo krščenca, njegovo družino, se priporočili svetnikom, na to sledi maziljenje s krstnim oljem katehumenov, da Julijana okrepi, da odžene od njega vsa zalezovanja hudega duha. Potem bomo blagoslovili krstno vodo, izpovedali vero. Julijan bo prejel sveti krst, maziljen bo sveto krizmo, prejel bo belo oblačilo, ki pokaže krstno, ki je znamenje krstne nedolžnosti in pri velikonočni sveči bomo prižgali krstno svečo.
Del krstnega obreda pa je tudi molitev Oče naš, ki nas jo je naučil sam Jezus. Dragi bratje in sestre, prosimo našega usmiljenega Gospoda Jezusa Kristusa za tega otroka, ki bo sedaj prejel milost svetega krsta, pa tudi za njegove starše, botra in vse, ki smo že prejeli sveti krst. Okrepi z milostjo svetega duha vse, ki si jih poklical službo poznanjenja Evangelija. Prosimo te, usliši nas. Pomagaj vsem, ki skrbijo za našo blaginjo, da bodo odločali odgovorno in pošteno. Prosimo te, usliši nas. Podpiraj zdravstvene delavce, da bodo ob svojem prizadevanju čutili tvojo pomoč. Prosimo te, usliši nas. Blagoslovi vse, ki se borijo z boleznimi, da bodo zaupali vate in bodo deležni naše pomoči. Prosimo te, usliši nas. Sprejmi pokojne na gostijo večnega življenja, nam pa pomnoži vero in posmrtno življenje. Prosimo te, usliši nas. Skrivnost tvoje smrti in ustajenja naj v krstu prerodi tega dečka, ki bo sedaj in ga pridruži tvoji sveti cerkvi. Prosimo te, usliši nas. Po krstu in birmi ga napravi za zvestega učenca in pričevalca tvojega evangelija. Prosimo te, usliši nas. Posvečuj vse njegovo življenje in ga pripelji v veselje nebeškega kraljestva. Pomagaj njegovim staršem in botru, da bodo otroku svetov zgled vere. Ohrani njegovo družino vedno v svoji ljubezni. Ohrani v nas vseh milost svetega krsta. Sveta Božja Mati Marija. Sveti Jožef. Sveti Janez Krstnik. Sveti Peter in Pavel, sveti Nikolaj, sveta Brigita, sveti Janez Bosko, sveti Julijan, sveti Rok, sveta Kristina, blaženi Alojzij Grozde, blaženi Anton Martin Slomšek, vsi Božji svetniki in svetnice. Vsemogočni večni Bog, svojega Sina si poslal na svet, da bi nas rešil oblasti hudega duha, iztrgal iz teme in prestavil čudovito luč svojega kraljestva. Zato te prosimo, očisti tega dečka madeža izvirnega greha in ga napravi za Božje svetišče, v katerem naj prebiva sveti duh, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Sedaj stopimo k krstnemu kamnu, kjer bo Julijan prejel maziljenja pred krstom. Naj te utrdi moč Kristusa odrešenika. Zato te mazilim z oljem odrešenja, zveličanja v imenu istega Kristusa našega Gospoda, ki živi in kraljuje na veke vekov. Amen. Molimo, dragi bratje in sestre, da bi vsemogočni Bog podelil temu dečku novo življenje iz vode in svetega duha. Bomo vsi odgovarjali, hvaljen bodi Bog, hvaljen bodi Bog. Dobri oče, s krstnim studencem si v nas odprl vir novega življenja Božjih otrok. Hvaljen bodi Bog. Vse, ki so bili krščeni z vodo in svetim duhom, si v svojem Sinu Jezusu Kristusu združil v eno ljudstvo. Hvaljen bodi Bog. Z duhom svoje ljubezni, ki ga vlivaš v naša srca, nam daješ svobodo, da bi uživali tvoj mir. Hvaljen bodi Bog. Krščene si izbiraš, da bi z veseljem oznanjali Kristusov evangelij vsem narodom. Hvaljen bodi Bog. Blagoslovi sedaj to vodo, s katero bo krščen tvoj sin, ki si ga poveri cerkve poklical v kopeli prerojenja, da bi dosegel večno življenje po Kristusu našem Gospodu. Amen.
Dragi starši in boter, po zakramentu krsta bo deček, ki ste ga prinesli, dobil po Božji ljubezni novo življenje iz vode in svetega duha. Vi pa si prizadevajte, da ga boste tako vzgajali v veri, da greh ne bo okužil njegovega Božjega življenja, ampak da bo to v njem vedno bolj raslo. Če ste torej v moči svoje vere pripravljeni prevzeti to nalogo v zavesti svojega krsta, potem se odpovejte grehu in izpovejte vero v Jezusa Kristusa. To je vera cerkve, ki v njej krščujemo otroke. Se odpoveste hudemu duhu. Tudi njegovim delom. In vsemu njegovemu napuhu. Ali verujete v Boga Očeta, vsemogočnega stvarnika nebes in zemlje? Ali verujete v Jezusa Kristusa, njegovega edinega sina, našega gospoda, ki je bil rojen iz device Marije, umrl in bil v grob položen, vstal od mrtvih in je sedaj v Božji slavi? Ali verujete v svetega duha, sveto katoliško cerkev, občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, vstajanje mesa in večno življenje? To je naša vera, to je vera cerkve, to ponosno izpovedujemo v Jezusu Kristusu, našem gospodu. Amen. Ali torej hočete, da Julijan prejme krst v veri cerkve, ki smo jo pravkar izpovedali? Hočemo. Potem pa pridite bliže. Julijan, jaz te krstim v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Vsemogočni Bog, Oče našega gospoda Jezusa Kristusa, te je rešil greha, te prerodil iz vode in svetega duha in te pridružil svojemu ljudstvu. On te mazili z oljem odrešenja, da ostaneš ud Kristusa, duhovnika, preroka in kralja, za večno življenje. Amen. Julijan, postal si nova stvar in oblekel si Kristusa. To belo oblačilo naj ti bo znamenje tega dostojanstva. Nauk in zgledi tvojih staršev, botra in sorodnikov pa naj te podpirajo, da ga boš brez madeža prinesel v večno življenje. Amen. Prejmite Kristusovo luč. Starši in boter, ohranite luč, ki vam je zaupana, da bo vaš otrok v Kristusovi luči varno hodil kot otrok luči, ustrajal v veri in šel z vsemi svetniki v nebesih prihajajočemu gospodu naproti. Gospod Jezus, ki je dal gluhim slišati in nemim govoriti, naj ti podeli, da bi kmalu mogel dojeti njegovo besedo in izpovedati vero v hvalo in slavo Boga Očeta. Amen. V Kristusa ste krščeni, Kristusa ste oblekli. Aleluja, aleluja.
Molimo, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Gospod naš Bog, Ti sam skrivnostno deluješ po svojih zakramentih. Prosimo, pomagaj nam, da bomo spoštljivo opravljali službo pri Tvojem oltarju, po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se Ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, Sveti Oče, vsemogočni večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Čudovita je njegova velikonočna skrivnost. Rešil nas je jarma greha in smrti in poklical v toliko slavo, da smo zdaj izvoljen rod, kraljevo duhovništvo, svet narod in pridobljeno ljudstvo. Poklical si nas in ste imel svojo čudovito svetlobo, da povsod oznanjamo Tvoja slavna dela. Zato z angeli nad angeli in vsemi nebeškimi zbori pojemo hvalnico Tvojemu veličastvu in nenehno pojemo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus ostal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in ustajanja. Darujemo Ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se Ti, da smemo biti tu pred Teboj in Ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom,
našim škofom Jurijem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje in vseh ljudi, ki so umrli v Tvoji milosti in jim daj, da bodo gledali Tvoje obličje. Prosimo Te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom, z apostoli, z našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni in Te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, Tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha vsa čast in slava na vse veke vekov. Dragi bratje in sestre, ta deček se po krstu imenuje in je Božji otrok. Polnost Svetega Duha bo prejel pri birmi. Pristopil bo Gospodovemu oltarju, deležen bo njegove daritve in bo sredi cerkvenega občestva klical Boga za očeta. Zato sedaj v njegovem in svojem imenu, kot posinovljeni Božji otroci, skupaj molimo, kakor nas je naučil Gospod Jezus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas, vsemogočni Oče, vsega hudega. Podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Podelimo si med seboj mir Jezusa Kristusa, ostalega od mrtvih. Jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Doruživa ta kruh, bo živel vekomaj.
Molimo. Dobri Oče, darovali in prejeli smo Božji dar. Naj nas poživi in z večno ljubeznijo pritegne k Tebi, da bomo obrodili sad, ki vedno ostane po Kristusu v našem Gospodu. Amen. Bog je tisti, ki daje življenje. Zahvaljujemo se za dar duhovnega življenja in odrešenja po Jezusu, ki razsvetljuje našo pot in nas hrani s svojo besedo in kruhom življenja. Naj bo Gospodov dan preživet v veselju, naj bo blagoslovljen in hvala vsem za sodelovanje. Naj nas spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami. Vsemogočni Bog naj vas vedno varuje vsega hudega in vam dobrotno deli svoje darove. Naj odpre vaša srca za Božjo besedo, da jih bo mogel obdariti z večnimi radostmi. Naj vam da spoznati, kaj je prav in dobro, da boste hodili po poti Božjih zapovedi in postali sodediči zveličanih v nebesih. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Spoštovane poslušalke in poslušalci programa Ars in Radija Ognišče, poslušali ste neposredni prenos svete maše iz župnije Ankaran. Maševal je župnik Franc Šenk, pel je župnijski pevski zbor pod vodstvom zborovodkinje in organistke profesorice doktorice Bogdane Borota. Prenos sta omogočila tonska mojstra Radija Koper, Tadej Tadič in Mitja Maršič. Želimo vam lepo nedeljo.